z ceste, ki povezuje Dolenjo Stražo in Sela, je dostop do učne poti Glinokopi Zalog. Gremo po tejle cesti, ki je rezervirana za lastnike zemljišč in pešce in kolesarje. Na začetku je tudi ena tabla, čisto nova, to je nova učna pot. Tam je pa športni park Breza, kjer lahko tudi parkiramo. Gremo potem peš po tem biotopu, oziroma tukaj piše, da so to sekundarni biotopi. Lahko preberemo, kaj piše. So nastali na območju opuščenih geokopnih jam, zalitih s padavinsko vodo. V dogovoru z nekdanjo pekarno Zalog po letu 1994 niso bili rekultivirani v njive, ampak so bili zaradi naravovarstvenega pomena in ohranjeni prepuščeni naravni sukcesiji. Skupaj z mrežo ostalih vodnih teles v Zaleški kotlini in ob Temenici so ena najpomembnejših mokrišč na Dolenjskem. Tukaj vidimo se pa, kje se to nahaja. Ali krog. To so ti biotopi, se pravi jame, ki so se zalile, ki so bile zalite in jih niso zasuli. Nekaj minut hodimo po tej poti sredi njiv. Odkoder je tudi lep razgled na hribe okrog. Tam je luben, gače. Morganci tam zadaj. Potem pa pridemo do tehle jezerc. Zdaj, to so te glinokopne jame, ki jih niso zasuli, ampak so jih pustili, da jih je zalila voda in potem se tukaj naselijo razne rastline in živali, ki jim ustreza tako okolje in ostane tak glinokop, sekundarni biotop, reče temu, se pravi, ki nastane ne naravno, ampak zaradi nekega človeškega posega. In to je potem prva tabla. Se pravi, mi smo zdaj tukaj, ne? In gremo okrog po tej poti. Tukaj si si naredili en tobogan, očitno tudi pridejo sem plavat, se kopat. Poleti. Zdaj je pa ta voda zmrznila, ampak verjetno, da ni glih. Ne, ni glih. Debel led ni za drsanje. Ker veliko je tole jezerce. To je tudi ena opazovalnica in si lahko lepo ogledamo še okolico. Tukaj nastaja neka industrijska zadeva. Tam je v zadju si vidi Gorjance in spredaj cerkev svetega Martina v Zalogu. Se pa še vidi nekaj ostanko tega glinokopa in zadej luben. Spodaj gre pa ta pot, po kateri gremo krog in okrog. Tukaj je kar veliko različnih živali,
vidimo tukaj postavljene. Insektov, bobrov, rib, žab in želo vsega je. Tukaj pa še nekje v geoloških značilnostih. Zaloške kotline, ki je nastala kot tektonska vdolina, Straška vdolina. Na severu jo omejuje izrazit tektonski prelom. Pod Straškim hribom usmeri severovzhod, jugozahod, Straški prelom. Na južni strani manjši prelom usmeri zahod, vzhod. To Krke od Straže do Zaloga. Ja, in tukaj so našli tudi ostanke velikega nosoroga z dvema rogovoma. Teh to je prek 33.000 kg, 3 tone. Višina je meril približno 2 metra. To je ta etruščanski nosorog, ki je bil višji od človeka, pa 4 metra dolg, najverjetneje. Golenica, njegova golenica so tukaj našli. Aha, tukaj je potem še nekaj o izkoriščanju gline, tukaj v Zalogu. Prvo pokarno, na območju Zalogu je imelo gospodstvo soteska v 18. stoletju. Bili so lastniki gradu Breitenau, Zalog, ki ga danes žal ni več, ni nobenih sledov več o njem. Prvi polici 19. stoletja so v francisejskem katastru podatki o pekarni Zalog. Takrat je tukaj deloval opekarski mojster Peter Faleschini iz Furlanije v Italiji, ki je kasneje imel opekarno v Dolni Straži. Ja, iz Furlanije je prišlo veliko raznih mojstrov, zidarjev, nekateri so tudi ostali tukaj v Sloveniji in so tudi ti primki ostali še tukaj, kot je recimo Faleschini. Kako nastane opeka svetlorjavo in sivo mastno glino in pusto svetlorjavo melno glino so pustili ležati na opekarniški deponi, nato so jih zmešali med seboj in surovino zmleli v mlinih, nekaj časa pustili maso zoreti v zrnjenici, nato so jo stisnili in sušili pri 110 stopinjah Celzija, opeko so žgali 8 ur pri temperaturi 950 stopinj. To je bila ta pekarna Zalog, tukaj je še slika iz leta 95, ki pa se pravi, zdaj več ne deluje. So pa lepo uredili te glinokope kot naravno znamenitost in učno pot. To je pa še geološka karta. Se pravi, tole je Straška gora. Ko gre torej ta tektonski prelom pobočni grušč, je takole dol, se pravi po pobočju. Tukaj so potem ta naselja, se pravi Straža je tukaj v Avtovas. Tukaj so tudi kakšne skale še danes lomijo dol, ta grušč še ne miruje. Zanimivo. Se pravi, po meji tega barja teče pa tudi reka Prečna ali Temenica in se zliva v Krko. To so jezerski sedimenti in sedimenti barja, ki je ta glina primerna za izdelavo peke. To so pa torej ostanki. Ko so skopali glino, so ostali te jame in si jih lahko gledamo tudi še malo više z tega stene opazovalnice. Nekakšnih ptic ni videti. Je vse zmrzneno. Ja, tukaj bodo verjetno ptice gnezdile, poleti se vrnejo
iz Afrike in bodo lahko imeli tukaj dost prostora za gnezdenje. Tudi bo možno jih opazovati. Če ne bo preveč komarjev, bomo videli. To je tudi opazovalnica ptičev, tako na za eno tako pregrado, da se ne sprašijo, da jih tak ni po zimi tu veliko tukaj. Pa tudi tukaj se lahko preberemo, najprej v rastlinskem svetu. In v teh vodnih in vodnih rastlinah, pa še po pticah, ki jih je tukaj kar precej izgleda, razen po zimi. Škorci tudi in čaplje, ima čaplje. Kaj neke ptice so tukaj, kaj so to? Katere so zdaj? Po zimi ostane tukaj. Ja, tam je pa tudi ena strehca, kjer lahko parkiramo na kolesa, pa se usedamo. In tole je celo ribnik, kjer pa piše, da je to privat zemljišče in je bilo prepovedano. Zdaj tako vse zmrzne. Verjetno, da niče je zalivalo. Aha, tamle je nek labot, ali kaj je tamle na travniku, se ne vidi najboljše, ampak tako da bi bil en labot tamle. Sicer se zvonaj te ušne poti, ampak zanimivo, da pridel sem in so tukaj kar po zimi tudi. Tukaj so pa očitno žone izdolble tole drevo. Iščejo kakšno hrano žuželke. In evo, ali pol škodijo ali koristijo temu drevesu, da preživi. Očitno je še živo. Ja, tukaj so res eni labodi. Koliko jih je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ali celo 8. Eni so še mladi, so še sivi. Pa dva sta pa že starejša, sta čist bela. Tukaj pa se je na travniku. Tukaj pogled še na okoliške hribe. Ta Straški hrib, torej ta tektonska prelomnica po tem grebenu. Tukaj se je potem nabirala ta glina, ki se lahko izkorišča v glinokopih.